Zagrebci spoštovani profesori, ki se danes izjemoma niste našelili. Največja šema gospod Ravnatar, poče ima gospod Kobat, ki je... Kje pa je? Ne vem. In na vse zanje, zdrava publika, dobrodošli na tradicionalnem šentviškem pustem karnevalu. Velesena popolna policija. Juro je Kurevič, ki je tukaj. Juro Palga, naša najljubša kukarca Vlaska. Lepo. In pa Marko Klemen. Žirija bo izbrala dva zmagovalca. In sicer v kategoriji posamezne šene in v kategoriji skupinskih šen. Če so se zmagovalci skupinski. Pa meni se bilo še vse, ali so. Pa so. Nagrada za prvo mesto. Življenjska oskrta stropi. In čokoladno zore, seveda. Prosim, da se sprevod maška začne. Vsaka maškara je vzame svoje lič, številko in prosim, da se nekaj pridružijo v glavnem.